Skratka, dober večer, dobro dan, lepo zdrav vsem skupaj in vsakomor posebej, tako kot vedno. Evo, dobrodošli na pravzaprav zadnjem tovrstnem pogovoru v sklopu Dežele pridnih, vsaj iz moje strani, tako da ne vem še, ali bomo nadaljevali tudi naslednje leto, torej naslednjo sezono, tam je umetniški vodja, ki je sklical sestanek z v petek ob 11. Bom lobiral, da mi je dal vsaj še eno sezono. Nekako se človek navadi na te pogovore, prirastejo k srcu. Je pa to res že bila sedma sezona, tako da hvala vsem, ki redneje prihajate in nas spremljate oziroma prek seveda videoposnetka doma. Danes sta gosti novinarski kolegici, in sicer iz dela Saša Vidmajer, lepo pozdravljena, iz javne televizije oziroma RTV Helena Milinković. Naša debata se bo, kot je že bilo navedeno v napovedi, vrtela okrog 20 let Slovenije v Evropski uniji, ampak seveda, da bi razumeli svoj položaj, svojo pozicijo v tej, recimo temu, evropski družini, moramo govoriti o stvareh, ki se morda direktno ne tičejo Slovenije, pa vseeno vplivajo na nas, torej, kje je ta Evropska unija, kam gre, kaj smo mi tudi v njej doživeli v zadnjih 20 letih in tako naprej. Bi pa, če lahko, preden sploh preidemo na to temo, povedal, verjetno ste opazili danes, je bilo v medijih, končala se je najdaljša stavka na RTV-ju, kadarkoli, ne, trajala skoraj 2 leti, ne? Točno 2 leti. Točno. Jutri bi šlo 3. leto. Jutri bi šla v 3. leto. Pa bi prosil tebe, Helena, zaradi tega, ker si bila zelo izpostavljena kot sindikalistka, ena od vodilnih, da ne rečem vodilna, če nam lahko vsaj malo komentiraš, kaj se je danes zgodilo, da je prišlo do zaključka stavke, da nam narediš en pač povzetek, vendarle je to trajalo dolgo, javnost je spremljala, bila si vpeta v vse to, a bi delila z nami ene par misli mogoče? V bistvu, ne, glede na to, da je tema tudi Evropska unija, je naša stavka tudi v kontekstu, kje smo v Evropski uniji, kar se tiče javnih medijev, svobode govora in pa stanja demokracije. Mi smo bili pač ta unikat, ne sem mi kot javni RTV, ampak Slovenska tiskovna agencija, ki je bila prva podvržena nekim strankarskim in vladnim pritiskom, ko je bilo odzeto financiranje strani UKOM-a, in se je takrat javnost mobilizirala in zahtevala trdne javne medije. To je bila za nas ena podlaga, na podlagi našega boja, ki je pa skupen boj za javne, kakovostne medije, pa je na koncu Evropska komisija sprejela medijski akt, ki je začel veljati pred 2-3 tedni, ki pač načeloma, ne, ampak bomo videli, kakšno bo njegovo izvajanje, ampak nam daje neko podlago, zakonsko, ki prepoveduje strankam prevzem in imenovanja v programskih svetih, torej v tistih organih, ki odločajo o tem, kakšen bo program in kakšna bo narativa javnega medija. Ja, danes smo po 2 letih, od stavka je bila napovedana 13. maja 2022. Ta stavka je unikatna in zgodovinska zato, ker je pač najdaljša stavka, ne samo na RTV-ju, ampak tudi v slovenskem medijskem prostoru in novinarstvu. Naš boj se je začel zahtevo po novinarski, uredniški in pa institucionalni avtonomiji, ko smo doživeli najhujši politični prevzem oziroma njegov poskus. 2 leti agonije in nekako z referendumom in pa novelo, če povzamem, zakona smo doživeli neko defašizacijo RTV-ja in pa ne način depolitizacijo. To ne pomeni, da pač politika še vedno ni prisotna, ker je RTV tako ogromen konglomerat. Naj spomnim na tiste, na katere se mnogokrat pozablja in to so seveda naši manjšinci. Imamo uredništvo madžarske manjšine in pa italijanske manjšine in tu je politika še vedno zelo prisotna. Ni več to slovenska politika, ampak če hočete, imamo znotraj RTV še vedno Melonijevo in imamo Orbana. Ne? Tako da, ki vplivajo seveda na poročanje in program in ne nazadnje tudi kadrovanje.
in to je ta pač problem večen. Zdaj nekega razloga za slavje pač nimamo. Ne? Gre za to, da je bila ta stavka pač v nekih okoliščinah, da je bila napovedana eni drugi vladi, ki danes odloča nekemu drugemu državnemu zboru, nekemu drugemu vodstvu in programskemu svetu. To je bila prva stavka, ki ni bila naperjena proti vladi, proti ustanovitelju. Vse druge stavke do zdaj so bile pač z eno samo zahtevo in to je pač za plače. Ne? Naša zahteva pa temeljna ni bila plače, čeprav plače seveda ostaja problem, sploh v času draginje. To, kar smo doživljali dve leti, ko je vodstvo RTV-ja paktiralo z določenimi oziroma določeni sindikati z njimi in pa vodilni delavci, da bi razdrli ali pa neutralizirali stavko, da bi našo stavko probali prikazati kot ideološko stavko in s tem so pač zapustili veliko finančno in pa kadrovsko škodo. Samo v dveh letih je odšlo več kot 200 ljudi. To so bili predvsem naši izkušeni sodelavci, marsikdo bi dokončal svoje delo in se upokojil po nekih teh rednih regalcih, ne predčasno, ampak večina jih je odšla predčasno, ker preprosto niso zdržali več tega ponižanja. In ta luknja se danes pozna. Kot sem že prej pač tudi na svetu RTV-ja povedala, zdaj mi pač pričakujemo, da bodo te naše zahteve izpolnjene v teh rokih, dokler zahteve niso izpolnjene, vse ostaja mrtva črka na papirju in pač nič ni zaključeno, da pač jeseni ne bojo zrele okoliščine za kako drugo stavko. Evo, čist na kratko. In čist na kratko. Ne, se glede na to, da je to trajalo dve leti, problemi se kopičijo že od vekoma, je bilo to zelo na kratko, ampak zelo jasno. Jaz bi ostal, v bistvu zdaj si mi dala vseeno nekaj misliti, pa bi vprašal tebe, Saša, pred parimi tedni sem bral, ne, da je trenutno, se drugačega maja, da je trenutno v svetu več avtokracij kot je demokracij, ne, s tem, da verjamem, da se med demokracije pol uradno prištevajo tudi nekatere države, ki to sploh niso. Ne. Danes sem pa bral v britanskem časniku The Guardian, da, in zagotovo so tam poročali tudi drugi tuji mediji, da zdaj že polovica človeštva živi v državah oziroma regijah, kjer ni zagotovljena svoboda govora. In to vemo, da če ni zagotovljena, ne, potem govorimo seveda velikokrat praviloma o represiji. Ne. Zanima me, kako ti kot vendarle dolgoletna tudi novinarka gledaš na ta razvoj dogodkov v svetu, razmer in tako naprej. Ne. Kaj je tisto neko temeljno sporočilo, neke te misli, na kaj moramo biti pozorni, ko smo soočeni s takšnimi novicami, za katere, moram reči, so objavljene in potem grejo mimo. Ne. Ja, a se sliši? Poleg tega problema svobode govora in recimo v avtokracijah je problem zadnje čase svoboda govora tudi v demokracijah. V Nemčiji recimo se ne sme kritizirati Izraela, vse je postalo antisemitizem, v Franciji so tudi problemi s tem, skratka, ta Evropska unija, za katero smo si predstavljali, da bodo pač nekatere stvari precej drugačne, v bistvu tudi že marsikdaj spominja na v bistvu ene čudne režime. Na Mačarskem vemo, kako je z mediji, Poljska je sicer trenutno malo boljša, ampak mislim, dobro, se pa problemi potem širijo kje drugje. Ne. Videli bomo zdaj, kaj bo na Slovaškem po tem neuspelem atentatu, oziroma pač atentatu. Ne. Ampak o tem, recimo, lahko govorimo tudi kasneje. Pa ajde eno tako začetno vprašanje. Se spomnite, ko smo šli v to Evropsko unijo, ne, zdaj dobro, imeli smo neke mešane občutke, recimo, ob samem vstopu, nekako javnost je bila za, to je bilo zelo očitno, ne, ta evropska pot je bila nekako jasno začrtana.
To, kar je mene motilo že na samem začetku vstopanja in pridruževanja v Evropsko unijo, ne, je bil način, kako so se vedli do nas ti neki, recimo takrat je prišel evropski komisar za širitev Verheugen, pa nam je govoril, morate iti v Evropo in pol je Dimitri Rupel, takrat večni zunanji minister, govoril, mi moramo iti v Evropo, neko da smo neka Azija ali karkoli. Ne. Opazil sem tudi to, da kadarkoli so se naslavljale tehtne bodi si kritike ali pa neka vprašanja, neke kritike zadev, ki takrat v Evropski uniji niso bile urejene in smo imeli vso pravico, da o njih sprašujemo. Ne. Recimo, zakaj 7-letno obdobje, preden bomo lahko šli in delali znotraj Evropske unije. Ne? Zakaj mora biti to prehodno obdobje? In jaz se spomnim takrat, da smo bili ljudje, ki smo recimo tako na glas razmišljali, bili označeni za euroskeptike. Ne? Podobno si imel te oznake, recimo oznako NATO skeptik in tako naprej. Jaz vem še eno oznako. Ne? Takrat smo veliko protestirali ljudje po celom svetu, ne? Proti neoliberalni kapitalistični agendi, da se tako izrazim. Ne? Zahtevali smo drugačno globalizacijo. Ne, da se globalizacija prekine, ne, da se ustavi, ampak drugačna globalizacija. Pa kljub temu so na nas letele politične in seveda posledično medijske oznake, da smo antiglobalisti. Vse, kar hočem reči, je, da, ko se začnejo pojavljati take oznake, ko se začne uničevati nek diskurs, tudi že na tem nivoju, ne, je to slab obet za naprej. In mi smo na nek tak način pravzaprav tudi zakorakali v to Evropsko unijo. Ne. Pa me zanima, bi vprašal kar vaju obe, ne, kako ocenjujete, recimo, dobro, zdaj smo 20 let te uniji, ne. To je šlo mimo nas, tako, ker jaz nisem zabeležil, da bi bilo neko vzhičenje, pa ne govorim zdaj med ljudmi, ne govorim o spontanih svečanih prireditvah na Prešircu ali karkoli. Ampak zdi se mi, kot da je tam ta obletnica šla kar tako mimo. Pa me zanima od vaju dveh slišati, kakšni občutki vaju dve prežemajo danes napram tistemu, kar smo nekako doživljali, pričakovali leta 2004? Ja, sigurno razočaranje. Ne? Jaz bom te citirala Jurija Gustinčiča, ki je takrat, ko je bil Obama izvoljen, rekel, pričakovanja so bila velika, razočaranje je bilo toliko večje. Isto velja za Evropsko unijo. Evropska unija je v bistvu en paspartu, na katerega države projecirajo svoje upe, svoje dvome. Pokojni Aleš Debeljak mi je, sva se pogovarjala o tej zadevi in mislim, da smo mi veliko stvari si malo drugače predstavljali, predvsem to, kar si ti prej govoril, vse to niso bila pogajanja. Ne? V bistvu je bilo to sprejemanje Akija, ki je bil zelo obsežen, če se spomnimo za tiste članice, prve je bilo to zelo, zelo malo materijala, za te, ki se pa kao bojo pridružili, je pa še ne vem koliko več. Ne? In seveda ne, naše občutke o Evropski uniji seveda zdaj determinira dogajanje teh zadnjih 20 let. To je v bistvu ena serija kriz. Od finančne, ekonomske, dolžniške, pravzaprav bi lahko rekli že prej, tale 11. september. In vojna proti terorizmu, ki je sledila, je bil v bistvu že na začetku tisočletja in na napoved tega. Ne. Potem globoka politična kriza, ki so jo sprožile migracije, takrat se mi zdi, da je se zelo pokazala ta razlika med novimi članicami in starimi, ki seveda ne, imajo popolnoma drugačno izkušnjo, nobenega multikulturnosti ne poznajo, nimajo te izkušnje, ki jo je Zahod že prej imel
in so tudi veliko bolj zaprte in tako naprej. Potem podnebna kriza, pandemija in tako naprej. Skratka, serija enih kriz, ki so se v bistvu začele prelivati druga v drugo in pač tudi situacijo stopnjevati. In vsakič, v bistvu, ko se je ena končala, se je že nova začela. In mislim, da smo v bistvu videli, ne, to, včasih se, mislim, da je Jean Monnet to rekel, ne, da oblikujejo Evropsko unijo krize in da rešitve, ki so najdene, potem za te krize nekako poganjajo Evropo naprej. Zdaj recimo pa gledamo in vidimo, da pač tudi Evropska unija nekako ni sposobna reševati več te krize. Ne? Zato v bistvu tako veliko razočaranje. Na eni strani so bile ene iluzije glede EU-ja, kako recimo nam ne bo treba razmišljati o nekaterih stvarih, kako ne bo treba imeti stališča, ker se bomo pridružili enemu skupnemu stališču, ne, pa se je zdaj pokazalo pač recimo zunanje političnemu, da ni tako, ne. In na drugi strani tudi to, kako v bistvu erodira vladavina prava v Evropski uniji in kako Evropska unija prav kaj veliko v bistvu ne naredi glede tega. To so vsa ta razočaranja, ki so se nekako zlepla skupaj in zaradi tega v bistvu ni nobenega navdušenja več. Ok, Helena? Mislim, k sreči nobene obletnice zares ni bilo, no, to me veseli, ker imam vseeno do teh obletnic malo, da rečem, averzijo tudi do, če hočete, do obletnice o neodvisnosti, če se kritično ne pogovarjamo, kje smo in kam gremo in kakšno družbo in državo hočemo. Absolutno se strinjam s tem, da pač za večino Slovencev oziroma vsaj politike prodajala zgodbo o iluzijah. Jaz sem takrat študentka, že tisti, ki so takrat hkrati dali na referendum glasovanje članstva v Evropski uniji in vstopu v zvezo NATO, ker to je bil hkratni referendum, so vedeli, o čem govorijo. Ne? In to je danes ta problem. Zdaj, ne vem, če imam ja tak negativen odnos, ne? Kaj pa je Evropska unija, kdo pa je Evropska unija, kdo so inštitucije, kdo imenuje ljudi noter, to so države članice. Na tisto tvoje prejšnje vprašanje, ne? Pač kaj je ključno treba povedati, da danes avtokrati zmagujejo na volitvah, tako v Evropi kot zunaj Evrope. In da namesto tisto, kar smo nekoč iz Evrope izvažali, to so človekove pravice, socialna država, uvažamo druge prakse, torej tretji svet, če hočete, ne? Prekarizacijo popolno družbe in države kot take. Politika je postala popolnoma nestabilna in neodgovorna, vsak je, ne, poglejmo, pri nas zmaguje na vsakih volitvah nek nov obraz, pa a je nov ali ne. O čem se pogovarjamo, kje smo, kdo sploh smo, ali je naša iluzija, da mi Slovenija smo tle Ljubljana, pa nač ni. Ne, in pozabljamo na obrobne države, mislim obrobje. Jaz sem pač z Bele krajine doma, za nas je recimo Evropska unija, stop Evropsko unijo pomenilo konc mej. Za nas, ki živimo na mejah, je bila to druga realnost. To je bila prva stvar, ki smo jo v vsakdanjem življenju opazili. Zdaj smo pa dobili, to sem pogrešala v vseh debatah in tudi svojim kolegom, ki so debatirali o tem na javni radio televiziji, sem povedala, točno to informacijo sem pogrešala. Od 2016 imamo ograjo in žico na južni meji. Še vedno je tam. Nihče je ni podrl. Ista je. Na malo obmejnih prehodih in na mostovih so še vedno ograje, ko se bo nekdo odločil, da prihaja grožnja z juga danes spet. Ne? Mi smo pa tako ali tako južnaki, ne? Ker pač ne govorimo slovensko, ampak malo hrvaško, pa to za nas meja tako ni obstajala, ker je bila to kolpa in meja teče po sredini reke in ni bila to naša prijateljska meja. Mi smo se kot študenti na meji seveda aktivirali, in že takrat smo tudi politizirali glede Schengna in tako naprej. Tudi moji prijatelji begunci mi danes rečejo, ali pa že poslušam 7 let, sploh po sirski krizi, ko so prišli sem, nobenih noče. Prišli smo sem, kaj je to? Mi smo pričakovali, da bomo tle dobili človekove pravice.
pa jih ni. Še mi sami se borimo, še vedno za svobodo govora, za dostojanstvo, za dostojno življenje ali naših sodržavljanov ali sokrajanov. Evropska unija je apsolutno zašla, ker pač nima enotne politike. Pravica do veta določenih držav, poglejmo, vse te institucije so zastarele in ne odražajo realnosti. Za tiste države, ki pa so še čakalnici leta in leta, poglejmo Turčijo, 40 let, čakalnice za Evropsko unijo. Bila je seveda to politična odločitev, katere države se sprejme in kdaj. Za nami so stopile Romunija in Bolgarija. Pričakovali so vsi, da bojo te subvencije, ne, tako so prodajali, denar bo prišel brez obveznosti. Vedno so obveznosti. Tudi v osebnem življenju in v osebnih odnosih so vedno obveznosti. Zdaj pa pač je prišel ta reality check, da se vračamo neke druge čase. Ravno ko gledamo zdaj te študentske proteste v podporo Palestincem proti genocidu, izredno argumentirane in mladi študenti govorijo točno to, kar so jih naučili, kar se učijo. In nimajo morale, da sedijo v učilnicah in zdaj študirajo za izpite, od katerih bo seveda njihova prihodnost odvisna. Ampak protestirajo. Tepejo jih policaji, oboroženi. Poglejmo, kaj se je zgodilo na Amsterdamski univerzi. Da ne govorimo o Ameriki, ki je že na robu civilne državljanske vojne, če mene kdo vpraša. Kaj se dogaja v Franciji, že ves čas. Ta sekuritizacija, ki nam jo prodajajo že ves čas, zato ker politiki nimajo odgovora na socialne probleme, na družbo, na demografske težave, da ne govorimo o današnjih mladih. Njihova prednost po vstopu Evropske unije je točno ta, da vsak študent danes lahko vsaj za 6 mesecev ali 3 mesece študira tudi nekje zunaj. V mojih časih so to lahko samo tisti, ki so imeli bogate starše, ali so bili pa izredno, izredno, izredno genialni. Te možnosti pač ni bilo. In mislim, da nam to vseeno daje neko širino, da tudi, ne, zakaj pač je tudi odziv bil ne samo v novih članicah, ker Cipar je tudi nove članica, pa recimo Malta, pa so mogoče malo bolj, rečem, ne bele države, kot je recimo ena Slovenija, Estonija, Litva, Latvija ali pa Madžarska. Če pač migracije ni bilo v preteklosti, to se pač kaže posod, kjer jih ni bilo, so države, ljudje bolj naperjeni. Ampak ta migracijska kriza je bila umetno ustvarjena, je bila spolitizirana, kot je Zygmunt Bauman, polski sociolog, rekel, to je boj prekarijata proti prekarijatu. Spomnite se Slovence, kako so reagirali, ko so novinarji spraševali begunce na vlakih, ko so jih pelali samo v tranzit čez Slovenijo. Zakaj ne želijo zdaj ostati, ker so rekli, da ne, oni hočejo v Nemčijo. Ne bomo tle, ne bomo vas motli, nič nočemo od vas. Mi hočemo v Nemčijo, ker smo slišali, da je to revna država, oni so pa bogati. In kako so Slovenci odreagirali? Užaljeni so bili. Zdaj pa protestirajo, ker pač ne, bi zgradili en azilni dom za družine, otroke, ljudi, ki so preganjeni, ki nimajo doma, ki jim še mogoče koga, ki je pobijajo ali pa jim grozijo. To je pač ta Evropa, ki je ni več. Evropa človekovih pravic in socialne pravičnosti. Boj za njo pa tudi pojenja. Jaz bi glede te neenotnosti, glede tega teptanja prava neki pač tudi tukaj dodal, s tem, da bi sam rad opozoril, lahko se med seboj dopolnjujemo, ne rabimo iti vprašanje odgovor in tako naprej. In če imate vi tudi kakšno vprašanje, tudi zdaj že vmes, prosim, dvignite roko, opozorite nase, če ne bom videl, pa dobite takoj mikrofon. To, kar pa sem želel reči, ne. Danes sem pisal eno novico in o tem, da je tožilec mednarodnega kazenskega sodišča, ne, je bilo to včeraj, mislim, da pač se zauzel za to pred včerajšnjem, da ICC, torej mednarodno kazensko sodišče, izda tiralice, torej naloge za aretacijo 3 Hamasovih voditeljev, pa izraelskega premijeja in njegovega obramnega ministra. Ne, in kako se je Evropa na to odzvala? Ne. Dobro, Nemčija pričakovano, ne,
Všeč mi je bila ta izjava, ki je prišla sicer iz Berlina, da ne moremo enačiti Hamasa in Izrael, se strinjam. Eni so izvršili pokol oziroma izvajajo terorizem, drugi izvajajo genocid. Francija, zanimivo, je rekla, da je treba spoštovati zakonitost v vseh primerih, ne, tako da je dejansko podprla mednarodno kazensko sodišče, seveda z vso navlako, ki pride zraven, da se ima Izrael pravico braniti v okvirih humanitarnega in mednarodnega prava. Pač. Nekatere države, ne, ja sej, ne, Norveška je rekla, da bo spoštovala, Norveška ni v Evropski uniji, pa vendarle, ne, je rekla, da bo spoštovala pač te naloge za aretacijo, ukolikor bo mednarodno kazensko sodišče pritrdilo tožilcu. Slovenija je dala izjavo, torej naše zunanje ministrstvo, da odločno podpira to in tako naprej. Skratka, ta neenotnost, ne, in ta tišina glede tega, da se tam pravzaprav odvija genocid. In pol, ko pišeš te novice, normalno razmišljaš o svetu, kaj vse to pravzaprav pomeni. Ne. In nekako tako prideš do ugotovitve, ne, da ste to teptanje mednarodnega prava, ta tišina, to trganje mednarodnega prava, ne, ker tukaj ne gre samo za Gazo, gre za azilno politiko, gre za vse vrste mednarodne zaščite, gre za vsa področja mednarodnega humanitarnega prava in tako naprej. Ne. Vse to teptanje in trganje na kose vsega tega, ne, jasno, da ne rešuje problemov po svetu, poglablja kvečjemu obstoječe krize in tudi v naših družbah, vemo, kam to vodi in nekako imam občutek, ne morem se ga otresti, ne, da bo končna ironija vsega tega to, da takrat, ko bomo mi potrebovali mednarodno pravo in zaščito, od njih dveh pravzaprav več nič ne bo ostalo. Ne. To bi znala biti resnično končna ironija. V zgodovinskih kontekstih te stvari ponavadi grajo tako. Ne. Če bi kdo, katero od vaju rada tukaj konkretno glede tega še kaj dodala, prosim, kar. Zdaj bo treba počakati še naprej, ne, kako se bodo združene države, ne, ker tole, kar zdaj uprizarjajo te izjave, mislim, so škandalozne. In zdaj v bistvu se pogovarjajo o sankcijah. In če bo v bistvu ta administracija v bistvu našla v bistvu konsenz z republikanci glede tega, da bodo ene sankcije za ICC in tako naprej, mislim, to se meni zdi katastrofa, ker ta vlada je končno, Bidenova je ukinila sankcije za prejšnjo tožilko ICC-ja, Bensuda, ne, in tako naprej. Mislim, če tista zadnja možnost, recimo, ki jo je Biden imel, ne, recimo za volitve, je po moje s tem šla. Ker če bojo to naredili, se pa bodo res vsi lahko režali. Ne. Mislim, da ne govorimo o tem, da je takrat Zahod pozdravil v bistvu ta nalog za aretacijo Putina in so bili izjemno zadovoljni, ne, in če glih pogledamo, ne, se v Ukrajini recimo genocid pa etnično čiščenje pa ne dogajata, ne, je pa malo manj kot tole, kar se dol na Bližnjem vzhodu, ne. Tako mislim, da je ta dvoličnost v bistvu Zahoda, ne, se res pokazala, ne, tako mislim čist na čistini in seveda ta razkol Zahoda in v bistvu tega globalnega juga, ne. Mislim, da bo to en hudih problemov vnaprej. Združene države Amerike in Izrael nista podpisnici rimske pogodbe, torej nista pristopila k pogodbi, ki konstituira mednarodno kazensko sodišče, jasno je, z razlogom. To sodišče je nekako nastalo po 11. septembru, torej bi ameriški politiki, odločevalci verjetno bili tudi obtoženi na tem sodišču zaradi zločinov med okupacijo Iraka, Afganistana in seveda še kakega drugega dela sveta. Zdaj pa je prišel do te obtožnice. Bomo videli sicer, ali bo zares sploh tožilec izdal ta nalog za aretacijo. Ne? To zdaj moramo počakati. Ja. Kaj se bo zgodilo?
Mednarodno, meddržavno sodišče v Hagu je že januarja povedalo, kaj bi, ko je sprejelo tožbo Južne Afrike in kjer se je ta globalni jug počas pridružuje v tožbi zaradi genocida. Je že dalo navodila, kaj bi se moralo zgoditi, pa se ni zgodilo nič. Mi gledamo zdaj vse te politike, vključno slovenskimi, ki nekaj nakladajo o neki neodvisnosti in z enim pogojem. Katera država? Dogaja se genocid. Genocid. 60% ubitih od 35 tisoč v 7 dobrih mesecih in 80 tisoč ranjenih so otroci, ženske. Izhoda ni. Hoda za hrano, pijačo, obliže, kar želite, ni. Pred 2 meseci je bil podatek, da se je število spontanih splavov v Gazi povečalo za 300%. Otroci umirajo že v maternicah. Zbolevajo naši prijatelji in znanci iz Palestine, ki so tukaj in vsak dan skušajo navezati kontakt z ljudmi. Kaj pomeni priznanje neke države, ki nima ljudi? Kaj pomeni priznanje neke države, če obenem ne priznaš, da obstaja okupacija in kolonizacija teh ozemelj? Če govorimo o teh obtožnicah ali obravnavi Izraela proti Hamasu, mislim, da sta enakovredni agresivni sili. Samo ena od teh je država, druga je pa, kot se mednarodnem pravu reče, non-state actor. In glede na to, da na kak način se zdaj pritiska ne nazade tudi na pogajalce, predvsem pa tle strani Amerike, zakaj potem ena država ali pa recimo naši študenti imajo zelo enostavno zahtevo, ne bi to državo stalo nekih težkih odnosov, pa se ne zgodi nič, ampak neke pavšalne, spet iluzorne izjave, kot ob tej stopu Evropske unije, da odrešitev prihaja, ljudje množično umirajo, pobijajo jih, ne umirajo samo, pobijajo jih dobesedno, popolnoma z jasnim planom, o tem govorijo neposredno, izraelska vojna vlada, njihovi ministri, ne nazadnje, brezsramno, izraelski vojaki objavljajo degutantne posnetke. Kaj počnejo v Gazi? In to je vse dokazno gradivo za tožilce v genocidu. Poglejmo danes, leta 24, genocid v Srebrenici, nedaleč od nas tukaj, se je zgodil leta 93. Takrat ni bilo socialnih omrežij, ni bilo mobilnih telefonov, nihče ni mogel sporočiti. Obstajale so redke informacije, kaj se dogaja. Ampak bile so tam mednarodne sile. Nizozemska se je potem opravičila veliko kasneje, kar pač tistim ljudem, ki še danes iščejo po tistih gozdovih, tisto kost, da lahko pač se poslovijo od svojega bližnjega izpred več kot 30 let. Kaj šele Palestinci, ki nimajo ne države, državljanstva, ni česar. Zakaj je Evropska unija in evropske države, eden prvih ukrepov so bili, da so ustregli ZDA in pa seveda Izraelu, so ustavili financiranje UNRI. UNRA, ki je ta življenjska žila za vse Palestince, ki nudi izobraževanje, ki nudi zdravstvo, vse. To je njihova socialna služba, tako rekoč, država v državi. In gre za vprašanje beguncev. Zakaj vprašanje beguncev? Vračanje beguncev in Palestincev na ozemlje, kjer naj bi obstajala država, je ključni problem. Palestincev je 7 milijonov približno razseljenih po celem svetu, njihov potni list je UNRWA pasoš, nimajo identitete nacionalnosti, oni so palestinski begunci. Nekdo, ki je rojen v Siriji, ni mogel biti sirski državljan, je bil celo večnost begunec. Samo mislim, da je Jordanija, omogoča državljanstvo in to je spet ta, potem gremo lahko zdaj že v arabsko politiko in izdajo, ko pač tudi pravijo, kaj pa bi palestinci, se že imate eno državo in to je ta hašemitska kraljevina Jordanija, kjer je največ palestincev, ostali pa pač životarijo pa v begunskih taboriščih. To so natrpane soseske, sploh na okupiranem zahodnem bregu, zastražene zidovi, ograjami, checkpointi, otroci vsak dan, če te checkpointe prehajajo v šolo, zdaj niti to ne več,
ker je tudi tam vse zapečatene, gibanje ni dovoljeno, je omejeno, palestince, palestinke ubijajo in aretirajo tudi tam. To, da država spodbuja in oborožuje nasilne naseljence, ki tudi ne na zadnje ogrožajo del izraelskih državljanov. Ne? In kakšna je, če hočemo tudi nasloviti to, odgovornost izraelske vlade do lastnih državljanov. Poglejmo samo ta odnos do talcev. Pripravljeni so jih žrtvovati. Zakaj? Za nek fundamentalistični cilj, ja, ki je sicer že star. Ne vem, tudi v regiji države so precej tiho. Politične izjave ne odražajo tega, kar se dogaja na terenu. Ljudje množično protestirajo. Edina sicer tukaj sila obrambna palestincem je, pač so hutici izjemna, ki pač s svojimi vojaškimi operacijami vznemirjajo gospodarske tokove in so postali tako grožnja svetovnemu miru. Medtem, ko pobijanje palestincev ne ogroža nikogar. Erik, ti si že zdavnaj, a ne? Izkusil to, kaj pomeni pač ta ideologija, ki je že stara, potisniti palestince v morje in kako to zgleda v Gazi. Jaz pač v Gazi nisem bila nikoli. Bila sem na okupiranem zahodnem bregu in vzhodnem Jeruzalemu. Zdaj pa ta načrt, da bi jih potisnili Sinajsko puščavo, torej Izrael, pripravljen tudi riskirati morebitno vojno ali pa ne, razveljavitev mirovnega sporazuma z Egiptom, zato da pač očisti območje dokončno palestincev, ki so jih pač že popolnoma razčlovečili. A lahko sem še eno misel dodam? Sem se spomnila, v zvezi s tem predlogom za aretacijo, ne, od tegale tužilca Hana. Ne. Vse en, ne glede na to, da je to zdaj zelo pozno in tako naprej nujno, je to, in bomo videli recimo, kaj bodo sodniki ICC-ja se odločali, da bo ta zadeva šla naprej. Ampak to je še en kamenček tega pritiska, ki bo zelo močno vplival na javno mnenje. Ker v bistvu samo javno mnenje, jaz vidim samo javno mnenje še kot tisto, ki ustvarja in pritisk in vsa ta študentska angažmaj in to, ne. In Izrael v bistvu bo v tem smislu še veliko bolj izoliran. Tako da, mislim, to je tista dobra plat tega, če ne bo nobenega drugega učinka. In v povezavi s tem, lahko sam jaz še eno stvar dodam, pa evo, pa se obrnem takoj. Ja, je tako, ne. Če kdo misli, da smo zatavali nekoliko, ne, ipak Evropska unija, ne, da smo globoko v Gazi, ne, da Bližnji vzhod in tako naprej, nismo zatavali, ne. Dejansko vse te stvari imajo posledice za Evropsko unijo, za stabilnost celotne regije, tudi širše, ampak ok, gremo gledati na razmere pri nas. To je dokončno vendarle postalo jasno 2015-2016, ne, in tako naprej. Evropa se nikoli ni znala s tem soočiti zares in tako dalje. Jaz bi v povezavi s to celotno to situacijo, a veste, mislim, gori vse okrog Evropske unije, vse okrog Evrope gori, neki gori. Ne. Jaz sem to gledam tako, da vsaka vojna, v katero sem šel kot novinar, ne, je nam geografsko bližje, konkretno Sloveniji. Ne. Tako da, kar se pa same Gaze tiče in te neke blaznosti, te tišine, ki jo imamo mi zdaj, ki je prisotna tudi seveda v naših družbah, ne, sa strani politiko in tako imenovanih voditeljic in voditeljev, ki nekaterih besed, kot je genocid, ne želijo izreči. Ne. Veš, kaj je tisto, kar je najhujše v vsaki vojni? To je to, kar ti veš, da je ljudem po svetu vseeno. Ne. To je tisto, kar te dokončno ubije. Ne. Dobro, so neke vojne, so aktualne toliko in toliko časa, potem pa ne več. Ne. Ta v Palestini, to etnično čiščenje, ki se dogaja v Palestini že 80 let, je zdaj ponovno priplavalo na dan v tem morju krvi, ampak sicer pa
je ena od takih bolj, en tak hujših spominov ali pa težjih spominov, ki jih imam iz Gaze, je bil ta, mi smo živeli v naselju Beit Hanun, kraj Beit Hanun, ki je zelo blizu, je na severu Gaze, je zelo blizu pač Izraela, te vojaške meje z ostrostrelskimi stolpi in sistemi ograj električnih in tako naprej. In mi smo pol šli recimo do nasadov oljk ali pa do njiv, ne, in smo z enega manjšega griča lahko videli v Izrael in smo videli neke izraelske kraje, mesta in tako naprej. In tam je bila luč. Tam je bila luč, razumete, tam je bila elektrika. Mi je nismo imeli, je ni bilo. V Gazi so redno izklapljali elektriko. En sektor jo je imel, potem jo je imel naslednji, potem naslednji, ker enostavno ni obratovalo tako, da bi lahko vsi imeli elektriko. In ti si tam v tej temi. In ti gledaš iz te teme v nek zunanji svet, za katerega veš, ne da ti ni nedostopen, ampak ti nisi del tega sveta. Življenje je nekaj, kar se dogaja onkraj te teme, v kateri ti si. In to je bilo meni težko sprejeti, ker sem bil tam vsega skupaj par mesecev, kaj šele, da bi recimo razmišljal o tem, kako je, če tam živiš dejansko. Ne? In to omenjam ljudje samo zato, ker bi rad povedal, da na metaforični ravni oziroma metaforično gledano, vidim, da ta tema v obliki te tišine nekako požira v svet. Da to, kar smo leta in leta preučevali kot neko geopolitiko, da to pravzaprav postaja neka blaznost. Da enostavno ne moreš več z gotovostjo hladno krvno se lotiti in obravnavati neke politične teme, geopolitične teme. Ampak vidiš samo še to absolutno norost in to tesnobo, ki jo marsikdo ob nas občuti, vsak zdravorazumski človek, verjamem, to je ta tesnoba, ki smo jo mi takrat čutili v Gazi, ko smo gledali življenje onkraj teme, v kateri smo bili mi. Ne. Bomo šli, seveda bomo se dotaknili Evropske unije konkretno, bomo šli v ta bubble, ne, ampak bomo prej to naredimo, bi vseeno predal, kot sem obljubil besedo, pa kar prosim izvoli. Veš kaj, za voljo zvoka ti pridem in ti podam mikrofon. Evo, izvoli. Hvala. Na začetku tega vprašanja je bilo omenjeno, ko bomo mi rabili mednarodno pravo, ki pa za nas ne bo. Ampak ta moment se po mojem mnenju že zgodil, že posebej in ravno na evropskih tleh. Ker spomnimo se, leta 1999 je kolektivni zahod, oziroma bolj konkretno NATO pakt, proti odločitvi Združenih narodov bombardiral Jugoslavijo. Od nje dejansko odrobil del teritorija, ki ga zdaj nadzoruje. Če se pa vrnemo zdaj v bolj sodoben čas, vidimo pa drugo silo, torej Rusijo, ki reče, lejte, vi ste takrat pokopali mednarodni pravni red, torej za nas, če ne velja za vas, tudi za nas ne velja. Torej se na evropskih tleh se je dejansko zgodil že ta umor, pogreb mednarodnega prava. In zdaj, ko ga mi rabimo, oziroma ga hočemo, torej mi kot Evropa, kot kolektivni zahod, ga pa dejansko ni. Ja, se to je bila že ta obvota, ne, mirovnih operacij, če hočemo, ali vojaških operacij, ki jih mora odobriti Združeni narodi oziroma Varnostni svet. In zdaj več ne rabiš, ne, resolucije Združenih narodov, ampak se lahko NATO zavezništvo samo to odloči. In to je bila humanitarna operacija, proti, kaj je bila že, Zvezna republika Jugoslavija zaradi Kosova. Ja, mogoče res, da so preprečili totalen genocid, potem smo gledali to v Libiji, kako se je odvijalo, ne? Ampak tle v Libiji, da rečem, je bilo popolnoma evidentno, kaj je cilj. Ne? In to je eliminacija Gaddafija, ne pa osvoboditev Libijcev in tako naprej, ker hkrati je ta isti zahod, ki je prišel osvobajati, recimo Libijo, pošiljal razno razne borce, jih je izvažal, orožje, ni da ni, a ne, in tudi svoje obveščevalce in podobno. In nekatere države, ki pač so razmišljale malo strateško, so še svoje naftne, poslovne že in podobno poslali zraven. Tako to gre, a ne. Zmeraj, ko pridejo ameriški tanki, pridejo zraven še, a ne, tisti, ki bojo potem gradili državo, a ne.
Zdaj, ka, glede Rusije je vseeno malo drugače. Ne? Mednarodno pravo, še posebej pa humanitarno, zelo radi zlorabljajo ravno avtoritarcije. Ne? Torej, ne? Poglejmo zdaj, kako spoštuje gospod Putina, ne? Ki je začel čečensko vojno, že davno nazaj, ne? Humanitarno pravo, kakšen je njegov odnos do svojih državljanov, pustimo zdaj do Ukrajine, Gruzije, Južne Osetije, Severne Osetije in vseh ostalih nekdanjih sovjetskih satelitov. Ne? Mislim, da vseeno tukaj moramo gledati malo bolj precizno. Ne? Rusija pač ni svobodna država, žal pa se s Putinom ničemer ne morem strinjati, ker približno vem, kaj se dogaja v Rusiji. In pač, ne, glede na to, da ne v Rusiji nikoli nikomu ne bodo sodi za noben zločin, ki bi storjen zunaj ruskih meja, torej Ruske federacije, na nekdanjih sovjetskih ozemljih, ljudje so bili pobiti, ker so bili neke druge vere, ker morda niso, ali pa so hoteli spet neodvisnost, tako kot Palestinci, ne, in so zato pač jih je bilo treba kaznovati z množičnim pomorom. To ni nič unikatnega. Ampak, ko govorimo o mednarodnem pravnem redu, ne, in ko govorimo o Evropski uniji, vseeno pač govorimo o, ne, nekih postulatih demokratičnih držav, vprašanje pa je, kje smo pač v tem stanju demokracije danes in kaj ta demokracija dejansko pomeni. A pomeni to, da imamo pravico do volitev, ne, in da gremo lahko vsak teden pač oddamo na voliščih svoj glas, izvolimo svoje predstavnike, ali pa kot recimo bomo šli zdaj voliti predstavnike v Evropskem parlamentu in pa hkrati bomo še odločali o treh referendumih o pomembnih vprašanjih. Mogoče tako država privrčuje, da več opcij na mizo, po drugi strani pa je vprašanje, ali to omogoča neko zares kakovostno debato, koliko so ljudje opremljeni, ko pridejo na volišča in v bistvu potem, kakšna je volilna udeležba v tej državi, pač kaže tudi to, da je zaupanje v politiko zelo nizko. V enih državah, ki niso članice Evropske unije, poglejmo bolj mogoče kakšne azijske države ali pa latinsko-ameriške, je udeležba na volitvah zelo visoka. Mi pa vseeno mislimo, da je naša svoboda, ne, malo večja kot samo tisti volilni dan in se potem teh volitev ne udeležujemo. Razlogi so verjetno različni, ne, mnogi nimamo koga voliti. Po drugi strani pa, kdo je še pripravljen kandidirati na te položaje in zakaj na njih kandidiram. Žal je pač vse podrejeno nekim kapitalističnim interesom in to je pač vsakeč znova realnost. Ne, nimamo denarja za malice v šolah, imamo pa denar za ograjo na meji, kot rečeno, kjer nas noben ne ogroža. Je pa orožje, ne pozabi transportno letalo. No in seveda zdaj je ta nakup orožja. Ne, ne nazadnje, ko govorimo tudi o mednarodnem pravu, bomo videli, kako bojo naše države reagirale na zahtevo Ukrajine, da deportirajo nazaj vse polnoletne moške, ker jim pač primanjkuje moških za vojskovanje. Torej, orožje smo jim dovolj dostavili, dovolj smo jih izvozili, darovali, darovali v navednicah seveda. Verjetno bo Ukrajina plačevala te obresti še dolgo in dolgo. Črnozjom oziroma njihova rodovitna zemlja je že razdeljena. Pred leti so bili Kitajci tisti največji interesenti, ker je pač Ukrajina ne samo, da ima pač neko strateško lego in si jo Rusija želi zaradi svojega izhoda na Črnomorje, ampak je tudi ena od držav, kjer je hrana. In to je pač ta prihodnost, kjer so te nove vojne, katere še mi nismo pleteni, ker imamo dovolj vode in dovolj zelenega. Ampak tam, kjer se puščava širi in kjer ni vode, se že dogajajo nove vojne, ki so malo drugačne, ne, od teh, o katerih zdaj debatiramo, recimo teh globalnih in pa nekih imperialističnih. Mogoče sem že malo zabluzla zdaj. Nisi, težko je pač pripeljati stvari, ker se navezujejo ena na drugo. Se govorimo o končni fazi o stvareh, ki spominjajo na padec domin.
Sem zaznal, da mogoče, Saša, hočeš nekaj dodati? Ja, hodla okay, sem, sem tole še reči. Ne. Prej si rekel, ne, te vojne, ki so vse bliže. Ne. Jaz mislim v bistvu, da se te dve vojne, ki sta zdaj tako rekoč sesuvata na nas. Ne. In tako kot se je sesuvalo s to tako imenovano migransko krizo, vsi ti mrtvi v Mediteranu. Jaz se spomnim takrat, ne, ko se je začelo to dogajati in ko so bile te blazne množine trupel, ne, da je postala, se sem pisala tudi o tem, da je postala percepcija Mediterana popolnoma drugačna. Ne. To ni bilo več nekaj idiličnega, to ni bilo več vino, oljke, mediteranski brevir, o katerem je Matveje več pisal, ne. To je v bistvu bilo samo še grobišče. Ne. Ampak mi je ušlo še nekaj drugega, sem hotela povedati, pa mi je zdaj šlo iz glave. Mislim, ja, to definitivno. Meni se zdi, da smo se nekako zelo hitro navadili v Evropski uniji na to. Mislim, pazi, kaj se dogaja. Grška obalna straža je bila večkrat zasačena pri tem. Vodilni nemški časopisi med drugim so o tem poročali in tako naprej, ne, da odvedejo čovne na morje, ne, na odprto morje, jih prepustijo pač tam valovom. Ne. To vemo, da se dogaja. Ne. Na stotine ljudi, na tisoče ljudi in tako naprej, število nikoli ne bo zares znano, ne, je bilo pač ubitih, assisted, ne moramo to tako reči, pardon, bilo ubitih, pač prepuščenih valovov. Ne. Mi smo se nekako na to naučili, privadili, nekako je to postala neka normala. Ne. Tako grejo ponavadi te stvari. Ne. Najprej žica, potem zaostriš birokratske zadeve do konca itak in tako naprej, pol pa ta dehumanizacija postane prej ali slej uboj oziroma umor. Ne. In to je ena od teh stvari, ki zagotovo tudi spodkopavajo mednarodno pravo. Ne. Smem iti jaz na to anketo javnega mnenja v Evropi, ki je bila upravljena, mislim, da marca. Tle notri je, ankete in to nikoli ni nekaj zelo zanimivo, ampak ena stvar mi tukaj seka ven, neke zadeve se ne uklapljajo, pa bi rad pri svojih dveh sogovornicah, torej Saši Vidmajer in pa Heleni Milinković, preveril, kaj si zares oni dve mislita o tem, kako vidita to situacijo, besede jasno vabljeni tudi vi. Ugotavljali so Eurobarometer, ne, je ugotavljal, mislim, to, pa ne, bilo je, marca, razpoloženje v državah članicah, torej med javnostmi, o različnih temah, ki se tičejo Evropske unije. Ne. In dve taki veliki poglavji, ne, torej eno nosi naslov, torej najbolj pomembne zadeve, s katerimi so naše regije, ne, torej naše posamezne države soočene, in pa najbolj pomembne dimenzije za prihodnost Evrope. Ne. In je zelo zanimivo, kaj so ljudje postavljali v ospredje. Ne. Mimo grede, oboroževanje, svoboda govora, stanje demokracije, tam ni bilo nič. Vojne v soseščini tega, ali niso spraševali, ali pa ni prišlo do relevantnih odstotkov, ki bi bili zabeleženi, ampak kaj so ljudje izpostavili kot najbolj temeljne stvari, kaj jih najbolj nekako skrbi. Torej, življenjski stroški, ekonomska situacija oziroma gospodarska situacija in brezposelnost, zdravje, recimo, da je s tem povezan zdravstveni sistem, ne? Housing, torej nepremičnine, nastanitve, okolje in podnebne spremembe, izobraževalni sistem, tako da to je te glavnih šest. Migracije so na sedmem mestu, pri obeh poglavjih, ne? Šele na sedmem mestu. In mene zdaj zanima, da vam povem še odstotek migracije smatra za pomembno 13 oziroma 19 odstotkov vprašanih. Zakaj potem skrajna desnica tako zelo paradira pred temi volitvami in bo slavila neko zmago, ne ultimativno, ampak dosegla bo velik preboj naprej, zelo verjetno na prihajajočih evropskih volitvah. Kako to, če pa so v ospredju socialne teme, podnebne spremembe, ki jih skrajna desnica rada pravzaprav zanika. No?
Jaz mislim, da so prioritete, ki jih je večina postavila, v bistvu čista prave, so ene razlike, sem malo pogledala po državah, ne? Recimo značilno bolj na jugu Evrope je bolj skrb za zaposlitev, gospodarske razmere, v Nemčiji recimo je izobraževanje, potem tudi podnebne zadeve in tako naprej. Ampak to, kar si vprašal, mene je tudi zelo presenetilo, da migracij ni. Zdaj vprašanje, kako je to bilo zastavljeno, ker če bi vprašanje bilo zastavljeno, ali ste za, ali niste za, bi bilo drugač. Ampak zakaj zmaguje skrajna desnica? Seveda, en del je, so migracije, ampak so še druge teme. Ne? Jaz mislim, da v bistvu preveva celotno Evropo, to, kar smo že prej govorili, en strah, ena tesnoba pred prihodnostjo, da to preveva celo družbo in običajno v takih okoliščinah se ljudje zatekajo bolj v en tradicionalizem in v te zadeve in bolj volijo te reakcionarne stranke. Recimo tudi za Italijo, ne, je zanimivo, ne, Giorgia Meloni je zmagala z protipriseljenskimi obljubami, naredila seveda ni nič glede tega, ker je videla, da v Evropi ne more, ne, in rabi denar. In Italijani tega ne postavljajo recimo visoko, ker je za njih v bistvu te eksistenčni problemi so seveda nezaposlenost, gospodarska situacija in to. Mislim, da ta strah družbe pred prihodnostjo, da zelo determinira v bistvu večjo podporo tem desnim strankam. Me je pa pri tej anketi pa najbolj od vsega, pa bolj kot v bistvu tole z migracijami, pa presenetil optimizem. Tega pa jaz recimo si pa sploh ne znam razložiti. Večina Evropejcev je zelo optimističnih, to je manjši odstotek ali pa zmerno optimističnih glede prihodnosti. Mislim, da jih je okrog 55%. S tem, da imamo na periferiji Evrope dve strašni vojni, s tem, da je podnebna kriza in vse skupaj, kako so lahko ljudje, da je taka draginja, inflacija, kako so ljudje lahko pozitivno nastrojeni. A lahko samo te dopolnim, 66% Evropejcev je optimističnih glede prihodnosti, ne? Svoje regije, ne? Tako da, okay. Za Evropo pa malo manj. Medtem kot 32% jih je pesimističnih, ampak Saša, ja, oprosti, 55 jih je optimističnih. Ja, ja. V bistvu se rekla. Mislim, prav, to so, glede Evrope, ja. To so podatki, ki jih jaz v bistvu ne razumem in si jih ne znam razložiti. Znaš vsaj ti, Pol, jaz tudi ne znam. Ne, ker se tudi ne znam razložiti, zakaj ljudje volijo tiste, ki jim v bistvu škodujejo. Ne? Ne, včasih je to iracionalno. Recimo, nisem bila konec meseca v Grčiji, ne, in pač kar vidimo, da pač te prioritete, sploh socialna država in pa javne storitve, so najviše na lestvici ravno v teh državah, ki so bile v času finančne in ekonomske krize najbolj prizadete, ki so doživele največji eksodus mladih. In to je Italija, Grčija. Zdaj ne vem, kdo je ostal v teh državah, da glasuje in tako naprej, ampak ljudje imajo zelo kratek spomin. Ne? Če pogledam zdaj recimo Grčijo, nobene govorijo o migracijah. V bistvu se sprašujejo, zakaj živijo vse slabše. Ok, bila je kriza, bila je trojka, so trpeli. Pa je bilo pa malo boljš, okrog 2017 se je spet so bile službe, delo. Dosti krat, pač, ko se pogovarjamo v angleščini, reče, wow, I have work. I have a job. Okay, what you have? Job or work?
I only have work. Torej služb ni, obstaja delo. In za to delo so ljudje zelo slabo plačani. Torej ni stabilnosti, ne moreš dolgoročno načrtovati življenja. Vse se draži. Aha, potem je bila pandemija, vsi smo zdaj bili zaprti, v lockdownih, nismo nikogar z nikomer smeli imeti stike pod totalnim nadzorom, potem smo bili svobodni, pridemo ven, steklene palače, imamo tle dve, ki sta zrasle ravno v tem lockdownu na bavarskem trgu. V bistvu vse prestolnice v Evropi so doživele isto realnost. Ljudje pa niso imeli ne dela, ne šol, nekateri tudi več ne zajest. In me to bega, ne, poglejmo recimo ne, te protesti kmetov, ne, ki so popolnoma zlorabljeni. To je pač tudi ena ta, eden od teh težav. V Grčiji imajo zdaj tri nove skrajno desničarske stranke. Lani izbruhnil velik škandal, ko je vlada prisluškovala vsem. Tako rekoč pol države, politikom, v vojaškemu vrhu, novinarjem, svojim v bistvu ministrom, kar je nenavadno. Ne. Sko se nekaj gradi, ampak mi pa nimamo kje živeti v tem mestu, kjer delamo, proizvajamo, ne, smo del tega življenja. Mladi živijo pri starših. Ne vem, a si te ankete gledal. Ne. Danes pač si redko kdo lahko privošči sam najemniško stanovanje. Najemnine so nora visoke. Za 30 kvadratnih metrov v Ljubljani rabiš 1000 evrov. Za pač spoh po zimi se stroški. Pa še to, če ti jih lastnik pove dejansko, kakšni bojo stroške, ker si lažejo seveda, ne? Dokler ne pride ta dan. In to so te realnosti, s katerimi se vsi soočajo. Mi ne vemo, kaj pomeni, če nimaš dostopa do zdravstvenega zavarovanja. Grki to vejo. Če ni dostopa do zdravstva, ker pač je javno zdravstvo razpadlo. Pred meseci si je država zmislila, aha, da bomo pa imeli zdaj pa vseeno, ne, zdravstvo, da bo funkcioniralo, popoldanske operacije. Torej, če imaš denar, te lahko operirajo v javni bolnišnici. Če ne, greš v privatno. Seveda, če imaš denar za to. Pred dvemi meseci je grška vlada oziroma parlament sprejel protiustaven zakon, ki dovoljuje privatne univerze. Ravno zaradi tega recimo izobraževanje je v teh državah pomembno, kjer se univerze in dostop do izobraževanja privatizira. Ravno tu gre za to zniževanje ekonomske neenakosti, kdo ima dostop do kakšnega oziroma kjer je stopne izobraževanja. Ali lahko odideš iz svojega domačega kraja po koncu srednje šole ali ne vem. Tako da to so vse problemi, ki se kopičijo od leta 2008-2011. Mi, tukaj na tem obrobju, centru Evrope ali na severu Južnega Balkana, kakor hočete, ne, smo še krizo, to najhujšo, doživeli pozneje. Vseh nam pride približno z letom pa pol, dvemi leti zamika, ne, še sreča, ker se lahko naučimo kaj iz drugih izkušenj. In ravno zdaj, ne, tudi na Nizozemskem zmaga Wildersa, Wilders je zmagal, ne z protimigracijsko retoriko, proti kateri je znan, ampak ljudje preprosto slab živijo. Vse se je podražilo, aha, po pandemiji, je bila pandemija, ok. Potem se je začela vojna v Ukrajini, a ja, zdaj pa zaradi te vojne spet slabo in vse cene rastajo noro. In nihče ne zna pojasniti, zakaj je, ne. Njihovi prihodki so pa ves čas isti oziroma manjši. Jaz sem imel, aha, da, prosim, evo. Jaz bom eno hitro vprašanje zastavil, ki me že nekaj časa srbi. Veliko stvari govorimo oziroma govorite predvsem o simptomih, ki jo vidimo danes, o številnih krizah, ki se vrstijo eno za drugo in tako dalje. Ob tem se meni pojavlja predvsem eno vprašanje, oziroma, dobro, bom rekel, rajš retorično mogoče vprašanje v tem oziru. Kakšen projekt je Evropska unija? V prvi fazi bi rekel, da je to gospodarsko-ekonomski projekt. In to se mi zdi zelo pomembno za izpostaviti, pravzaprav iz tega razloga, ker
V času kriz, ki se vrstijo eno za drugo, vidimo, da je Evropi nekako najbolj umankal ta segment, ki je vezan na samo kulturo. Kakšna je evropska kultura, kakšna je miselnost, kakšen je evropski človek. In v tem oziru bi jaz rekel, da je Evropska unija predvsem zatajila. Ne? Seveda, ko so časi dobri, ekonomski projekt poteka tako, kot je zastavljeno, se širi, uspeva, ljudje delajo, potujejo med državami in tako dalje. In bi se mi zdelo prav zares iz tega vidika dobro nasloviti ta del. Jaz mislim, da Evropska unija je spodletela ravno na te instanci, da se posamezne države in državljani prepoznajo znotraj Evropske unije ne samo kot Slovenec, Nemec, Nizozemec in tako dalje, ampak tudi kot Evropejec. In mogoče bi to prepustil v debato vam, pa tudi še komu iz publike. Imate takojšen komentar, mora biti na to? Evropa je štacunarska organizacija, je men pred par meseci v intervjuju rekel bivši predsednik Danilo Türk. Jaz nimam odgovora na tole. Me pa zelo skrbi ta moment, da Evropa iz mirovnega projekta postaja v bistvu ena, tako rekoč, vojno gospodarstvo. To, kar je tudi napovedala in kar želi ponovno kandidatka za predsednico komisije. Mislim, jaz sem takrat, ko je šla v Izrael, ko je projicirala na svojo palačo izraelsko zastavo, ko je v imenu Evrope, za kar sploh ni pooblaščena, najmanj za zunanjo politiko, razlagala, kar je v Izraelu, sem mislila, da je možnosti za njeno ponovno kariero konc. Pa jih očitno ni. Ne, dejansko je pripravljena von der Leyen sodelovati tudi s skrajno desnimi strankami, ne vsemi, ampak določenimi temi političnimi strujami skrajno desnimi v Evropskem parlamentu, za to, da bi dobila še en mandat. S strankami, ki dejansko so proti Evropske unije, kot jo poznamo dan danes. Ne. Kakršne more biti, tudi mi sami ne želimo, kakršne je trenutno, ampak se vsaj strinjamo, da neki pa naj vendarle obstaja. Ne? Te skrajno desne stranke, to so pa resnični antiglobalisti in protekcionisti in tako naprej. Ne? Jaz vidim eno drugo stvar, širše, ko je Helena razlagala o stvari, ki jih je spoznala, videla in imela priložnost slišati v Grčiji. Sem se jaz spomnil, kaj sem jaz slišal v Španiji od ljudi. Bil sem lani tam, lani jeseni. Ne? Obiskal sem tudi Segovijo. Prva stvar, ki jo moram tukaj povedati, da v Segoviji ni veliko migrantov. Ampak to ni problem. Zakaj bi to sploh človek izpostavljal? Glavni problem Segovije je ta, da tam ni vode. Vedno manj, katastrofa bo kmalu. Ne. Ni to samo v Segoviji, tudi v drugih predeljih Španije, Barcelona je na udaru, veliki predeli in tako naprej, tudi drugje na jugu. Ampak zakaj vam omenjam, zdaj to mečem vse v en koš, Segovija, migranti, voda. Namreč tam so mi ljudje, ki so mora biti mlajši malo od mene, pa še vedno nekje moja generacija, recimo tam od 35. do 45. leta razlagali, glej, naš osnovni problem tukaj je, da se je ogromno mladih ljudi izselilo ven iz Segovije, iz samega mesta in iz regije, bodi si v večja mesta, bodi si drugam. Ostajajo praviloma samo še starejši, ki pa enostavno so zelo ksenofobno nastrojeni in volijo te skrajno desne stranke, zaradi tega, ker jim te skrajno desne stranke razlagajo, migranti so problem. In pol imate vi otroke in vnuke, ki se pogovarjajo s svojimi starši oziroma starimi starši, ko jim poskušajo razložiti, so pa v manjšini.
Poskušajo jim razložiti, ni to problem, problem je to, da mi nimamo več vode, kar njihovi starši in stari starši velikokrat nočejo razumeti. In potem na volitvah se to seveda pozna. In zdaj pridemo mi tukaj do vprašanja, ali sploh tu lahko še govorimo o neki funkcionalni demokraciji, ki naj bi vendarle stremela k temu, da naj bi se našlo najboljše rešitve, najboljše ljudi za določene položaje, za določene izzive, za določene dobe, obdobja in tako naprej, ne? Ali o čem mi pravzaprav govorimo. Ne? Se nočem namigovati tukaj nam nek medgeneracijski propad, prepad, karkoli, ne govorim sploh o tem. Govorim o tem, da smo se znašli v neki zagati oziroma zagatah na skoraj da praktično vseh ravneh. In to je zdaj tisto, kar je zelo težko sprejeti, ko imaš v vidu vse te nivoje, ki se samo dopolnjujejo in samo rušijo te domine naprej. Ne? Mi ne moremo tukaj v nedogled govoriti, Bogu hvala, smo omejeni z nekim časom, ne? In moramo, in, ne pa, sej bo, no, ne, joka, kje si ti izdel, kateri tam si? Dobro, ok. Lej, še ena stvar, Simon, nisem pozabil, pride na vrsto, drugače jaz napovedujem samo to, da imam še eno vprašanje, če je kakršnokoli vprašanje, kakršenkoli komentar še iz publike, prosim, vabljeni. Mene zanima, ok, glej, mi nismo optimistično razpoloženi. Ne bi nikoli rekel da sem fatalist. Ok, vdali se pač ne bomo. Ne? Vedno so ljudje nosili s seboj nek napredek, vedno so nosili nek plamen ali upora ali neke luči v, kot metafora, znanja, razuma, solidarnosti in tako naprej. Tudi skozi najtemnejša obdobja človeške zgodovine, recimo Dark Ages, mi ne vem, če imamo direkten prevod, mi račemo srednji vek, ampak vemo, zakaj se tej dobi rače temna doba. Ne? Tako da vedno se je stremelo, nikoli ni bilo zares tega konca sveta in tako naprej. Ne? Tako da je eno vprašanje vendarle za nekonc, da tudi če ne bomo optimistično naravnani, ampak da poskušamo podati neki več kot samo kritiko, neki konstruktivnega, kaj lahko pravzaprav to Evropo, Evropsko unijo, naše družbe, karkoli v tem bazenu, ne, izvleče ven iz vseh teh kriz, kje je pa tista neka ali sila, ali moč, ali nekaj, na kar bi lahko računali v dogledni prihodnosti, da nas potegne ven. Bom bil pošten, bom tudi jaz dal neko svojo misel na to, ampak ne bi pa zdaj soliral 10 minut. Pa ne vem, mislim, da nijem odgovora, ampak če govorimo o optimizmu, pesimizmu, enkrat mi je en Indic, ki sem ga intervjuvala, en ekonomist, pa so se malo pogovarjala, rekel, pa ti si optimistka, jaz sem v bistvu pesimistična realistka v resnici, ampak ga nisem razumela, kako on vidi v meni optimizem in v tem, kam govorim, rekel, you see solutions. Torej, dokler imamo kakršnokoli rešitev na problem, ali jo vidimo, ampak in se odrečemo pri tem sebičnosti, ne, in lastni koristi, pa ne gre za državo ali osebno, ne, pač potem optimizem obstaja. Ne. Zdaj, ne vem, ni še pravi čas, mislim da se pokaže, koliko so ljudje še budni, kaj je tisto, kar jih zbudi, da se postavijo za se in za svoje lastne pravice ali za pravice drugega, ena iskra pride in gre. Jaz pač sem optimistična in vidim v tej mladi generaciji, ki ne na zadnje danes protestira proti genocidu v Palestini za človekove pravice palestincev in proti hinavščini lastnih držav in institucij. Vidim pač prihodnost, vidim rešitev. Absolutno jih je pri tem treba podpreti, ker nihče ne more zmagati sam. To je kolektiven boj in kot rečeno, ja, strinjam se s tabo, ko kjerkoli na svetu so nekomu kršene pravice, danes pač je to jutri naša realnost. Tako to gre, prej ali slej pridemo vsi na vrsto, tako ko sem omislili, da človekove pravice pripadajo samo nam, belim evropejcem, tistim, ki prihajajo pa ne, po morju ali kakorkoli drugače, pa ne. Pripadajo neke druge pravice in mislim, da se moramo vsi kot družba bolj humanizirati,
bolj poslušati, žal v današnjem hitrem svetu TikTokov in fake newsa in propagande, ki pač zastruplja ume in ustvarja reprodukcijo nekih idej. Pač socialna mreža bi počas treba kar prepovedati, če me nekdo vpraša, pa sem proti absolutni cenzuri, ampak ljudje je treba ponovno izobraziti in se začeti pogovarjati. Ne? To je to in se pač predvsem poslušati, ne samo pogovarjati, ne? Ker mi si nekaj govorimo, nihče pa ne sliši in govorimo drug mimo drugega. In mislim, da je tudi Evropa v neki tej situaciji, ko vsaka država misli, da je bolj pomembna od druge, vedno se pač sklepajo neka zavezništva, glede na pač dogodke v nacionalnih državah. Zdaj pa, ali smo mi sposobni, ne, če svojo realnost v Sloveniji razumeti realnost recimo nekoga v Litvi ali pa na vzhodu Poljske ali pa recimo na Nizozemskem je pa drugo vprašanje. Mislim, da pač Slovenija je vseeno dost odprta država, da imamo pač neki potencial, imamo to prednost, da smo majhna država, in ja, pač tudi mislim, da je naša prednost to, da smo ruralna država. Samo s tem se moramo sprijazniti in začeti v to vlagati. Prosim, Saša. Ja, če govorimo o optimizmu v enem širšem, recimo zame, je bilo nekaj blazno optimističnega, ko je Južna Afrika vložila tožbo. To se mi je zdel, mislim, res noro dober, ne? Da je na Južna Afrika more to narediti, da je ona tista in da se tukaj recimo noben ni zganil. Optimizem so recimo ženske na Poljskem, ne, ki so v veliki meri prispevale k temu, da je ta nacional-konzervativna vlada recimo šla. Ne. Zdaj pa, kar se Evrope tiče, ne vem, Evropa bi morala, ne vem, mogoče iti v eno poboljševalnico, ker je toliko napak naredila. Ampak rekla bi nekaj, ne, ob vseh teh kritikah Evrope, ne, in vsem o tem, kar je narobe in vseh teh iluzijah, ki so padle in tako naprej. Dajmo si pa recimo zamisliti, recimo, da Slovenija ni v Evropski uniji ali pa da Evropska unija razpade. A si vi, mislim, kaj recimo, Evropska unija razpade, ti problemi, ki jih Evropa ima danes, bi ne zginili. Ti problemi bi obstali, samo da bi se reševali na meddržavni ravni. To bi bilo šele grozno. Recimo sosede, ki jih ima Slovenija, recimo Avstrija in Velika Italija, ki je vedno gledala na Slovenijo kot na eno zanemrljivo količino, ne? Pa si predstavljate, kako bi Avstrija skrbela za naše koroške Slovence, če ne bi bilo Evropske unije. Recimo, hočem povedati to, ne, da pač ne smemo odpisati tega projekta, ker boljšega ni, ne glede na to, kako je klavrn. Se absolutno strinjam, ja. Glede tega le morebitnega razpada Evropske unije, pa sej, na nek način ljudje, a veste, Brexit, ne, marsike... Nekaj sem prehtila, smem sem še nekaj. Kar, prosim. Recimo ravno tlele, ne, kaj ste imenil housing, ne, in po Brexitu. Zdaj si že nekaj časa izmišljujemo nove termine za stare pojave, ne, fake news, proti propagandi ali pa lažema, ne? Vse slovenščini imamo lepo besedo, laž, vsi jo razumemo, ne? Ni treba si izmišljevati nekaj. Ampak ravno po Brexitu, kaj se je zgodilo med drugim, ne? Povečalo se je število brezdomcev po ulicah. In zdaj v strokovnih krogih in akademskih beseda homeless, ki je v angleščini za brezdomca, izginja. Nadomeščajo jo z besedo unhoused. Ker je pač to manj diskriminatorno in manj grozno zveni, ne? Za unga, ki pač nima doma, ima vrečko in živi na ulici, išče zatočišče, je isto, kako temu rečemo. Ama on less ali nima less, ne? Ker je ravno v angleščini zdaj ta semantični problem, da če rečemo homeless, ga takoj determiniramo, da ima less. Ampak se ima. Nič nima, ne? Ker če nimaš strehe nad glavo, nimaš nič.
Nimaš nič, nimaš dostojnega okolja, kjer se lahko umiješ, kjer lahko ješ, odvisen si od miloščine drugih. Ampak se tudi tega pri nas navajamo. Ko sem bila še študentka in smo organizirali evropsko debatno tekmovanje, nismo bili še v EU, smo bili študenti, študenti smo bili, ja, z cele Evrope in bili so naši kolegi z Kosova in smo hodili po ljubljanskih ulicah, po centru in se se moji prijatelji z Kosova čudili in so se med sabo pogovarjali, le to, kaj gledajo? In smo se spogledovali. Poglej, oni imajo luči kar na tleh, mi jih pa še v hišah nimamo. To je ta zdaj realnost, k čemu rečemo, ne? In koliko se nam nekaj zdi grozno. Ne? Vseeno je to Evropo treba redefinirati, mislim, da mi kot državljani moramo zahtevati več in dejansko ne, ne samo odkljukati, ampak ustrajati, da tiste obljube so izpolnjene. Politika bo vedno manipulirala, močni so, imajo velike aparate, sploh današnja skrajna desnica in populistična desnica, ki je tako rekoč globalno povezana, za njimi stojijo močni ljudje z velikim kapitalom, to so zelo izobraženi ljudje, da si ne bi kdo mislil, ne? In znajo predvideti in izkoristiti šibkosti ljudi. Takrat, po krizi, pred krizo in kako privabiti pač neke glasove, ljudje pa kot rečeno so precej obupani. No? Nimajo več občutka, da jih kdorkoli posluša, da se lahko kamorkoli obrnejo, družba je zbirokratizirana, vse manje pač, kot rečeno, tudi pri nas. Ampak nismo, daleč smo od tega in zato mislim, da se tudi moramo še skozi boriti za obstoj javnih institucij in javnih storitev za vse, ker edino tako pač smo lahko zdrava in kakovostna družba. Hudo, absolutno se strinjam. Jaz bi on kar nadaljeval tam, kjer, kar sem hotel prej povedati, pa prišel tudi na svoje neke sklepne misli in pol predal Simonu še besedo, oziroma komorkoli med vami, ki bi želela še kaj dodati. Glede tega eventuelnega, možnega, ljudje, razmišljamo, ono razkroja, nadaljnega razkroja, eventuelnega razpada Evropske unije, ne? Vemo, kaj potem temu sledi, ne? Samo ena stvar. Jaz spomnim, ko sem bil 2001 prvič v Beogradu pri svojih, no, takrat še nismo bili prijatelji, to smo postali skozi leta, in vem, da so mi rekli, ok, vi igrate zdaj v Evropsko unijo kmalu, ne, in potem smo mi, ko smo bili tam iz Slovenije, rekli, pa dobro, se boste tudi vi enkrat šli, ne, in se je moj prijatelj zezal, glej, preden mi pridemo v Evropsko unijo, bo ta že razpadla, ne, in a ješ, ta balkanski humor, ne samo, da je dober. Se to je bila tista ampak šala, ko smo mi stopali. Ja. Tako pač, ne, tu so padli vsi imperiji, ne. In kaj, zdaj, če na Balkanu? Če EU države pridejo v EU, je to začetek konca. Ne, ampak ja, pazi, pač jaz vam tle, pa vem, ampak so zelo dobri tudi v predvidevanju stvari, ki se imajo za zgoditi. Spomnite se na top lista nadrealista, tisti, ki smo to gledali, pa se je bilo notri vse napovedano par let prej, ampak so vedli, ne. Tako da, ok, to je bila malo tako zelo se tudi privlečena primerjava, nam pa meni daje neki mislit, pa sem zato tudi to delil z vami. Ampak to, kar bi pa jaz podal kot neke svoje zaključne misli, vendar je nekaj, da gremo v neko, ne vem, operiram z zelo splošnimi pojmi, ampak v neke malo bolj konstruktivno razmišljanje, da ni vse samo kritika. Enkrat sem pisal en članek in o tem, kako to je bilo par let nazaj, Islamska država je bila še vedno zelo aktualna s svojimi terorističnimi pokoli po celi Evropi oziroma v glavnem na Zahodu. In sem takrat pisal en analitičen član, kako skrajna desnica, torej evropska skrajna desnica in Islamska država, kako fanatiki eni in drugi pravzaprav hranijo drug drugega. Ne? Ne strinjam se namreč s tem rimskim pregovorom, ki pravi belum se ipsum alit, vojna hrani samo sebe. Ne, vojne hranijo ekstremizmi. Ne. In dejansko sem pol ta članek na koncu zaključil z nekim sporočilom, ki sem ga od takrat ponovil že nekajkrat. In to je to, da če mi hočemo priti ven iz tega levrtinca nasilja in sovraštva in razdora in razkroja in tako naprej, ker to ni začaran krog, to je spirala navzdol.
potrebujemo neki, čemu bi se ohlapno dalo reči, resnična globalna človeška zavest, da mi razumemo, da so problemi enega dela sveta povezani z našimi problemi, da je to pravzaprav, tako kot je Helena že na samem začetku rekla, ne, prekarjat, bodi si tako imenovanega tretjega sveta, prekarjat pri nas, ne, ker res uvajajo te prakse k nam. Ne. In potem seveda, ne, to vodi še v to, da nam vozijo v Evropo pa sužensko na nek način, moderno sužensko delovno silo iz razno raznih držav tako imenovanega tretjega sveta in tako naprej. Potrebujemo to neko človeško globalno zavest. Veliko tega, veliko oči ali pa mojega osebnega tudi upanja je usmerjenega v mlade, mlajše generacije. Vidiš, da so se mnogi med njimi resnično angažirali. Ne. Vidim tudi te pasti, ki jim jih nastavljajo, breme celotnega sveta, celotne te, ta svinčena teža te prihodnosti in vsega tega je na njihovih plečih. Dejansko velikokrat se jim pa daje pomirjevala in tako naprej. Ne, na, to jej, boš, ne boš toliko anksiozna, jej to, boš boljši, ne vem kaj. Ne. To pa resnično zamerim. To pa jaz vidim kot samomor družbe. Ampak vidim pa tudi to drugo plat. Ne. Ta koncert, ki je bil prejšnji četrtek v Kino Šiški, ne, v podporo Palestini, ne samo načelno podporo, zbirala so se finančna sredstva z organizacijo Medical Aid for Palestinians. To je edina organizacija, ki operira na severu Gaze, kjer so zadeve za spoznanje še bolj katastrofalne. To je naredila skupina študentk in študentov, ki niso povezani v noben zavod, društvo in tako naprej. Imenujejo se kolektiv N2 svetova. Prišli so iz različnih fakultet, prišli so na kup in so rekli, da gremo to narediti. In to je bil par urni koncertni dogodek z znanimi glasbeniki in glasbenicami, ki so se odzvali in tako naprej. Karte so bile razprodane že 3 dni prej in tako naprej. To je ena mala stvar, ki nam dokazuje, kaj vse je lahko, kaj vse se da. Ne? In seveda omenjam raje to kot fakulteto za družbene vede, ker je ta primer bolj poznan, ker je bil tudi medijsko bolj nekako zabeležen. Ampak sem vseeno to novico pol o tem dogodku v Kino Šiški pa vseeno nekako zaključil s tem, da se moramo mi kot družba in tudi mi, predvsem kot novinarji in novinarke, ne, vseeno vprašati, pa morda ni najbolj fair vprašanje, ampak moramo si zastaviti eno retorično vprašanje na nacionalni javni televiziji. Ne, so tudi sicer pod prejšnjim vodstvom, ne, predvajali sovražni govor, one drhali, ne morem drugače reči, zbrane okrog Pavla Ruparja in tako naprej. To je šlo direktno v eter. Marsikaj, kar beležimo v naši družbi, zdaj se je pojavil nek videoposnetek nekih neonacistov, so mediji pograbili. To gre. O tem se pol pogovarjamo, o tem debatiramo, to ljudi se sekirajo, eni dokazujejo svoj moral high ground, moralno više tlo nad temi zadevami in tako naprej. Ampak dejansko to gre, sovraštvo gre zelo hitro v obtok. Zelo hitro. Medtem ko neki taki dogodki, kakršen je bil ta v Kino Šiški, kakršni so številni drugi, imamo jih v tej družbi, ni jih malo, ne pridejo do tega nekega medijskega zaznavanja, kaj še le, da bi recimo dobili to neko večjo pozornost. Mi moramo razmišljati o tem, da družba, ki se hrani prvenstveno s strupom, ne more biti zdrava. Imamo stvari, ki so dobre in moramo tem stvarem in ljudem, ki te stvari organizirajo, ki stojijo za temi stvarmi, ker je njihova tudi prihodnost predvsem odvisna od tega, moramo jim dati več pozornosti, moramo jih podpreti, ne rabimo jim govoriti kaj in kako in jih usmerjati, ne vem kaj. Mi moramo samo pokazati, da nam je mar. In to je že nekaj, kar lahko veliko pripomore. Ne? Zato smo danes tudi veliko govorili o vseh teh stvareh, ki nas starajo, jasno, ampak glejte, moramo kričati ven iz te teme. Okay? Moramo nekako ta vprašanja naslavljati. Naša dolžnost je, pa ne sem nas novinarjev, govorim širše, je, da govorimo o stvareh, o katerih pač ti voditelji ali kakorkoli, za karkoli se že imajo, nočejo. Ker nas tam obsojajo na to temo. In to je nekaj, kar ni
in ne bi smelo biti sprejemljivo. Tako da poskušajmo spremljati te stvari, ogromno je nekih zelo dobrih dogodkov bilo in še jih bo povezanih s Palestino, ogromno dobrih ljudi tukaj prihaja zraven, prihajajo skupaj, se spoznavajo in vemo mi iz svojih aktivističnih časov, to so pa domine, ki se postavljajo. Okay? Ker ena stvar vodi v drugo in se gradijo nove stvari in tako naprej. In more biti z njimi vsaj upanje na nekaj boljšega, če že ne takoj neka otipljiva boljša prihodnost, ki bi jo znali jasno začrtati, jasno opisati in tako naprej. Ne? Ta skrajna desnica bi se utegnila iz peti ravno zaradi tega, ker enostavno nima nič za ponuditi, nič oni tlakujejo kot vedno skozi zgodovino poti do množičnih grobišč. To, da zanikajo podnebne spremembe, je pa absolutno fenomenalno in to je pa nekaj, kar mi lahko uporabimo njim kontra kadarkoli, kjerkoli, tudi pri nas v Sloveniji, Branko Grims, ki hodi z nekimi neonacisti zadnje čase okrog in vem, da so neonacisti, imam njihove fotografije in da to teke doma v računalniku. Ne govorim zdaj tukaj nekih, kar nekih obdolžitev. Branko Grims je rekel, da ni podnebnih sprememb, ker je nek beli tiger enkrat bil v neki karantani in neki skratka. Mislim, da mi lahko zelo hitro takim ljudem se smejimo in jih razvrednotimo v širšem družbenem kontekstu. Ne bom zdaj zašel pregloboko, predaleč, mislim, da sem že čisto dovolj povedal. Bi na koncu zdaj tukaj samo še se navezal na Simona, mi smo taka dobra prijatelja, da jaz pravzaprav nijem nobene potrebe po temu, da bi vedel tvoj prijemek. Maljevac. Kako? Simon Streljaj. Streljaj? Ne, dobro, v redu je odličen prijemek. Ok. Stvari, ki smo jih danes reflektirali, nismo toliko se poglobili v Evropsko unijo, jaz sem imel tukaj več stvari pripravljenih, ampak nas je podpeljala, kamer nas je morala. Okay? Je pa res, da je ta dogodek, ta današnja debata, reflektiranje te Evropske unije in nas in sveta okrog nas in te Evropske unije, ne? Je bil eden od povodov, oziroma ja, povodov je bil tudi pogovor med mano in Simonom, tudi drugi so danes prisotni zraven, ki načrtujejo en dogodek v kratkem, prav namenjen reflektiranju v tistem obdobju, v tistem času, ko smo vstopali v Evropsko unijo in so nas prihajali snubit, ne, pridite. Se spomnite. No, skratka, gre za projekt, ki se imenuje Snubitev, fototermin. Ne? Simon Streljaj, jaz bi te prosil, da zdaj zasedeš moje mesto, je pomembno zaradi kamere, za ene par minut, vzami si prosim čas in povej, za kakšen dogodek gre, kdaj bo seznani ljudi s tem. Pridi. Zgolj zaradi kamere bom svojo introvertiranost dal nekako na stran, pa skušal nekako iti čez svojo tremo in vse skupaj. Hvala, super za vse te misli. Jaz mogoče bi začel z nečim drugim, se opravičujem za degresijo, ne? Ampak jaz imam tle danes, ki je bil ta pogovor, pač skoraj da dve strani napisani in to je zaradi tega in bi se navezal na to, kar si s čimer si začel v začetku in to je, ali se bo ta serija pogovorov dežela pridnih nadaljevala, kakšna bo njihova prihodnost in tako naprej. Jaz imam tle zapisan dosti alinej, ki niso odgovori na tisto, kar se je tle govorilo. So neka vprašanja, ki se porajajo ob tem, kaj se je tle spregovorilo. Ne? In to mi da vedeti, da se ob takšnih pogovorih, takšnih dogodkih, mi lahko odpiramo teme mnogo globije in mnogo bolj podrobno, čeprav še vedno ne tako podrobno, kot bi si zaslužile, da vsekakor malce bolj razpremo tisto, kar nam je dan danes zbanalizirano skoraj da v medijih, v teh mainstream medijih, ki jih mi pač spremljamo. Pa je tle tudi, govorim mogoče o medijih, katerih članice ste vidve, pa ne govorimo vama dvema osebno in v vaših prispevkih, ki so zelo cenjeni, zelo podrobni in vse tako naprej, ampak se mi zdi, da je ključno, da imamo takšne dogodke. Jaz sam sem bil prisoten mogoče na tretjini dogodkov v zadnjih 7 letih, mogoče manj, ampak mi je to dalo ogromno nekega materiala za premislek, pa tudi ustvarjanju nekega
bom rekel, relevantnega mnenja, argumentiranega mnenja, ne, nekaj, kar mi rabimo za to, da se bomo borili proti populizmom, ki so dan danes, bom rekel, celo zelo podkrepljeni z nekimi zelo relevantnimi dejstvi, ki jih potem lahko v neki narativi prilagodiš svoji ideologiji. Ne? In naše ideološko polje si zasluži, da imamo tudi takšne argumentacije, kjer lahko potem vstopimo zelo v nek, bom rekel, superioren diskurs z drugo stranjo, ker se mi zdi, da tle izgubljamo. In s takšnimi dogodki bomo samo to razliko lahko mi premostili. Ne? Ful mi je bilo všeč, recimo zdaj bom malo bom skakal, no, ker imam še pač par alinej na tisto, kar je bilo povedano, ne, ko si govorila o tem, kako dojemamo pač nekatere zadeve, homeless, ne, včasih je bilo rečeno celo hobo, homeless bound, je bilo celo to, da ti nisi brezdomec, ti si namenjen k svojemu domu, si samo na neki umestni varianti, ne, in bi se tle navezal na nekaj, kar sem razmišljal, ne, in se mi zdi mogoče za izpostaviti, pa mi je zelo težko reči, ne, Evropska unija in predsednica in ta aparat, to je avtoritativen aparat. Za njim stojijo pač neke interesne skupine, ampak ta avtoritarnost je tukaj. To je skanalizirano skozi par oseb, skozi par mehanizmov, ki so tako močni, in obenem tako zelo prefrigani, tako zelo, se sem si tle napisal, ne, tako preračunljivi in premeteni, ne, da lahko upravljajo z vsem. Ne. In to, če pogledamo tako, vem, da je to zelo mogoče kontroverzna trditev, ne, ker ponavadi gledamo kot nek avtoritaren sistem nekoga, kot je Putin, oziroma eno osebo, ki je vse tam, ne, in svojo voljo uveljavlja, ne, ampak dan danes se mi zdi, da ko gledamo na Evropsko unijo, moramo mogoče razmisliti tudi o temu, a nismo v nekem zelo avtoritativnem sistemu. Ne. Mogoče bom še nekaj prej povedal, ne, ker mogoče ta celoten naslov, ne, kje smo danes, kam nas je ta pripeljala, tle bom zelo zbanaliziral, mogoče malce celo humorno povedal, ne, kje smo danes, ne, kot Slovenija v neki Evropski uniji, ne, smo v opoziciji, ko se nekdo, recimo pri nas v Sloveniji, postavlja opozicijo, da bo reševal situacijo nekje na Zahodnem Balkanu ali pa Južnem Balkanu, ki so jih pri nas, ki jih recimo pri nas zelo manjši meri niso bomo mogli razrešiti. Čistko Pahor bo šel zdaj dol in njim govoril, kako se obnašati, recimo Srbija, Kosovo ali pa kako vstopati v Evropsko unijo, pri nas pa nismo uspeli razrešiti teme 20 metrov meje, od koga je kranjska klobasa, od koga je kranjski ovčar in tako naprej. Ne? In zdaj se mi tle postavljamo v neko vlogo, da bomo pametovali tam naprej. Ne? Bom zaključil zdaj s tem, kar je bilo tle povedano, pa kje so bile moje misli, ne? Ampak ja, tle bi se zdaj navezal na to, da ja, mi skupaj z, oziroma bom rekel tako, Borutova ideja, oziroma ideja Boruta Kranjca, zelo dobrega fotografa, ki je skozi zadnja desetletja dokumentiral razno razne dogodke, med njimi tudi ta prihajanja raznih veljakov Evropske unije v Slovenijo in ta pogajanja, ki so v bistvu bila neka predstava za javno, se vemo, kje so se pogajanja pač potem odvijale nekje tam zadaj, kjer mogoče je kakšen glimps tudi v teh fotografijah, kjer mogoče javnost oziroma širša javnost ni bila tako, ne, ampak so se oni nekako pogovarjali, le. Saša bo tudi tam udeležena pri tem projektu skupaj s svojimi mislimi in tako naprej. Bomo postavili neko razstavo v galeriji Axioma teh dokumentarnih fotografij. Ne? Zdaj, jaz bi rekel, tle se bo prikazovalo, oziroma vsaj kakor jaz vidim te fotografije, to razstavo, kakor hočemo prikazati te fotografije, se bo zelo dobro videlo, kjer je Slovenija pač v vlogi neke neveste, ki jo pride ženin snubiti v naj pride in tle bom zelo kontroverzen, v njegov harem. Tle mi
smo nekako prešli v to krščansko ideologijo in kar naenkrat šli v islamistično. Ne? Ta Evropska unija je skozi ta desetletja vabila in vabila in vabila te neveste v svoj harem. Ne? Te neveste v tem, potem zopet se vrnem v patriarhalnem svetu, ne? So zelo podložne željam, ukazom, pričakovanjem tega svojega moža. Ne? Tako da, ja, da ne bom preveč zašel, ne, tle bomo videli neke perverznosti prav v tej fotografiji, posebej, če jih gledamo skozi današnji čas, ko vemo, kaj se je potem se Slovenijo s našimi pričakovanji, da bomo druga Evropska Švica in ne vem, karkoli dogajalo, ne, bomo videli v teh fotografijah, jaz njih že sam tudi videl, ne, te perverznosti, te predstave za javnost, kjer se je v bistvu z neko figo v žepu sprejemalo razno razne dogovore, kako in kam naprej. Samo zato, da bomo del nečesa. Ne? Tako da bom je zaključil tle, no? Ampak bi rekel aksioma, mislim, da 19. junija v galeriji aksioma ob 7-8 uri, vabljeni na razstavo teh fotografij. Jaz verjamem, da bodo zelo, zelo povedne. Hvala, Erik, hvala za priložnost. Sjajen prejemek še enkrat. Ok, jaz mislim, da razen če moji, pa resnično nisem sarkastičen, spoštovani gosti, gosti bi radi še kaj dodali, lahko pa tudi rečemo, da smo povedali to, kar pridemo smo na razstavo, pa rečemo še kako tam ali pa. Ja. Torej aksioma. Ok. Skratka. Hvala, ker ste bili danes z nami. Hvala obema. Hvala Saša in hvala Helena. Hvala za komentarje iz publike. Da, tako je. Mi hvala, ker ste še eno sezono vsaj z mano. Ne vem, če imate Kristina in Lin še kaj z mano, ampak hvala, ker ste mene spremljali in se vidimo ali tukaj, ali pa na okoli. Samo, da smo pač aktivni in da res naj nam to ostane, kar sem pregovoril, kar smo vsi nekako govorili. Ni izgovorov, moramo podpirati in moramo biti solidarni in moramo se povezovati. Upam, da se vidimo torej na dogodku, ki ga je Simon napovedal. Hvala vam še enkrat, lep večer vsem skupaj. Hvala. Hvala. Dobro, zdaj tradicionalno post druženje, da si vsi zdravimo te travme, ki smo vam jih vrgli. In pardon za to. Ja, težka tema, ampak hvala vas. Čakaj, 19. junij je rekel. Tukaj sem, pridem. Pridem, nujno.